Pozdravljen. Živijo. Živijo, Eva. Živijo. Si v redu, zavidno se nasmejana, polna energija, kar je ja, zelo pomeni, dobro se počutim. Pomeni, da je popevka naredila en spin. No, ja, sigurno. Je pa res, da sem tudi jaz sicer tak človek. Me boš težko videti tako, da imam obraz dol ali pa manjkaj precej energije. Pa že dobila tudi kavo. Hvala, krasno. Ja, tako da bo... Kavico imam rada to. Dodatna energija, vidiš. Ja, vedeš. Hvala. Dobrodošli v restauraciji Divino in prijeten klepet v kavi. Hvala, hvala lepa. Hvala. Je. Skratka, šesti čut se je zgodil. Se je zgodil, ja. Ali je bil pričakovan? Mislim, no, joj, če si pogledal, če si pogledal, slučajno videl ta moj izraz, ko se je ta televod zgodil, ja. Mislim, da se pogovi samo po sebi. Jaz sem pravzaprav bila pripravljena, sem nekam dobro, zdaj tako še tale televoting zdržim, ki mi je vedno nekako tako, vsakega glasbenika to je en tak malo cmok v grlu maš. Ker ne zaupamo več. Ne zaupamo mu več. In, tako, ne, nekako se to potem izkaže, kaj je pravzaprav Vesolna Slovenija. Mislim, ti živiš v nekem svojem kokonu s to skladbo, ne, imaš en dober občutek ali pa mogoče misliš, jo, to bi morda bilo ljudem, ne vem, všeč lahko, ampak to je tvoj seveda individualen svet, ne. To na ven ne moreš nikoli videti razen potem po enih takih stvarih, kot so televoting, ne. Je se še nikoli ni ratil hit, tako da bi rekel, aha, zdaj bomo napisali hit, naredili ne, hit, ali pa nikoli. Na uspešnico neko, nikoli, ne, vedno se nikoli. Pol zgodilo to. A, veš kaj, iskreno ti povem, da sem jaz tudi to popevko šla nekako tako. Zdelo se mi, da je lepa skladba, Žiga Pirna to je napisal in mi je pravzaprav tudi ponudil in rekel, jaz sem eno lepo skladbo zate, bi jo zapela. In sem, potem, ko sem jo slišala, mi je bila všeč, sem rekla, deva dela. Tudi naj kemija med nama je v redu stekla, se pravi, tudi ko sva snemala, je bilo to nekako ena dobra energija, ker zdaj pri teh letih jaz delam samo še tako, ker se počutim dobro, če mi je nekaj všeč. Ne delam več stvari, da bi nekomu ugajala. No. To se mi zdi, da je neka taka pridobitev moja zadnjih zrelejših let, da delam stvari, ki mi nekako so mi všeč, pa z ljudmi, ki so mi všeč. Mm. Pa se mi zdi, da dobre stvari nastanejo. Mm. Sicer pa je poglej, nekaj posiljeno, ampak poglej, dobro. Kaj pomeni se torej udeležiti enega festivala? Ne? Slovenija, mi imamo nekako deficit, ne, tudi pri tej zadevi se mi zdi, ne, pri tej festivali. Včasih se mi zdi, da so te festivali tudi nekaj pomenili, ne? Se pravi, ko si ti nastopil na festivalu, če si zmagal, tako, potem si bil... Tako, kar nekaj časa kralj. Kar nekaj časa kralj, oziroma ja. Tista pesem potem nekako prišla ja. Do ljudi in tako ja. Naprej. Resnica je... Kakšen ima zdaj občutek? No, zdaj si ti frišna žemla, bi rekel. Dobro si rekel. Ja. No, moram reči, da intervjujev in vsega tega je res zelo veliko. Me pa zanima, kako bo recimo skladba podprta se strani medijev, ker se mi zdi, da se mediji, bom rekla radi, pa tudi televizija, ki v tem trenutku ne premore neke glasbene oddaje, kjer bi se pravzaprav neka frižna žemljica ali v smislu skladbe ali v smislu skupine lahko predstavlja, kar se mi zdi, da je to kar deficit za nek narod, da tega ni in da se mediji premalo zavedajo, kakšno moč imajo, da pravzaprav lahko podprejo neko tako stvar, ne? Ali pa seveda jo ne podprejo. Ne? In se mi zdi, da zdaj manjka te neke podpore. Ne? Zdaj smo naredili ta festival, dajmo zdaj to podpreti, dajmo, ne vem, skladbe, ki so bile predstavljene tam, či večkrat zavrteti, ker jasno pa je, večkrat zavrtena skladba, bolj se usede ljudem v ušesa in v srca. Pa, to je produkt nacionalke, ne? Nacionalne televizije ja, in seveda nacionalna televizija ima tudi radio zraven. In tako, ne? Tako. In to so zdaj ti, ki bi morali tako. Nekako dvigant to skladbo in jo postaviti. Tako na pedestal. No, vse nekaj stvari vsekakor narejenih, bomo pa videli, ne? Po drugi strani pa verjamem tudi to, da skladba mora nekako zaživeti tudi sama. Ne? Jasno, rabi neko podporo, ampak potem nekako mora zaživeti tudi sicer. Pri nas pa ne vem, kakšna je pač pravzaprav bojna noga teh medijskih hiš tudi med sabo. Ne vem, ali se podprejo, ali recimo neka skladba, ki je mogoče zavrtena na nacionalnem radiju, se vrti potem na nekem konkurenčnem radiju nekje drugje, ne. To je pa pač potem drugo vprašanje, ne. Ampak gledaj, se mi zdi, da komercialne postaje, če je
ena stvar hit, ne, se mi zdi, da mi je potem v interesu, to bi ja. Hočel slišati. Ne. Ja, tako. Se tako. Pravi, tako. Je v interesu neke komercialne televizijske ali radijske postaje, da potem to predstavi. Vsekakor, jaz upam, da bo tako. Ja. Ja. Še zmeri imam kanček te, bom rekla, umetniške ali pa otroške naivnosti, da se dobre stvari v resnici podpirajo med sabo. Ne, ne želim je dati stran, mi ostane mi še zmeri ta, zato da imam to navdušenje, da lahko ustvarjam in delam naprej. Ne. Če bi bila preveč, bom rekla, prizemljena, mi najbrž to ne bi več uspevalo. Ko je to? Zdaj to, nekje sem prebral, da bo to zdaj končno bo ta CD šel. Ja, končno, je za 100 let napovedan. Kaj se to pomeni, kar nekaj časa se že... Ja, resnica je, da sem jaz človek, po eni strani pač delavan seveda, pa po drugi strani pa tudi zelo, tako, no, včasih si rečem, morda imam malo te, take zelo uizi žilce imam v sebi, ne. Rada imam, da se stvari dogajajo tako, ne s preveč nekega napora, ja, ampak vsem tudi tako, z nekim mirom, a ne? Ampak ta mir zdaj že malo predolgo traja. Tako da zdaj je tako, imam nekaj skladb pripravljenih, ki pa bih rada seveda izdala, to je malo dolgoletna želja z mojim inštrumentom, s kitaro. Ne? Zdaj se mi, da je to tudi eno tako področje, ki pri nas ni pokrito, neka ženska vokalistka, ki bi v bistvu... profesionalna kitaristka. Ne? Tako, no, da je vse to, a ne? Ja. Zdaj včasih ne vem, je to plus ali minus, ne? Je več segmentov tega. Ker čas potem preveč zakompliciramo, ne, a veš. Čas bi bilo fino, da bi človek razmišljal, Rudi Bučar mi je enkrat rekel, ja, zakaj to kompliciraš, ne, stvari so lahko samo na 3-4 akordih narejene in je zelo dobro, ne. Ne rabiš igrati ti nekih pasaž, pa nekih kačev mes, ne, ker si celo akademijo to študirala. Če je maj 7 plus, tako, ne vem, kaj tako je ne rabiš, rekel, kar je dobro, je ponavad preprosto, ne, in to je res. In, ja. Tega se moramo včasih malo znebiti. Vsi veliki hiti so preprosti in enostavni. Tako, tako. Na dveh, treh akordih bi rekel. Ja, tako, tako. Pa 4 besede na pravem mestu. Ne? Tako, tako. Pa povej mi zdaj, zakaj, torej kitara, ja. Kdaj je prišla v tvoje življenje ta kitara? Veš kako je, jaz sem v mladosti, jaz sem bila pač tak navaden seveda otrok na ulici veliko in tam smo bila je neka skupina, neka gruča deklet, ki smo se odločili, da bomo imeli band. Ne? In bile smo stare recimo tam enih 12-13 let. Oziroma ne, torej je bilo prej. Ne, prej. To je bilo mogoče pre enih 8-9 letih že. In zato smo ugotovili, da seveda mora vsaka pokrivati en inštrument. Ne? In nama je pač padla kitara in na srečo sem se potem tudi toliko zaljubila vanjo, da je pač nisem več spustila, tako da sem to nekako priterajo do neke profesionalizacije, se temu reče. Nenavadna v bistvu kombinacija. Ženska, ponovat kitara si pred kakšen, si bolj... Ja, pa ženska, ne, kitara v bistvu ženska, že tudi oblikovno, ne. Ja. Da rečem mi tako tudi ženski ja, spol, ne. Ja, ja. Hruška recimo temu, tako, ne. Hruška, ja, tako. Tako da to je nekako spada bolj v moške roke, ampak, lej, zgodi se, ne. Pač, meni je recimo blazno všeč, da ne rečem seksi, ko je obstaja, ko je ženska z električno kitaro in igra, predvsem, če dobro igra, je to lahko zelo fajn poslušati in gledati. Mm. Kakšen je tvoj odnos, študirala si klasiko, seveda, normalno, ne? Kakšen je potem ta odnos, ker ponavadi glasbeniki, ki so, bi rekel temu, klasiki? Ja. Vsaj včasih je bilo tako, ne? Jaz se spomnim na akademiji, ne? Ko si pač, boh ne daj, da se kdo še ukvarja z kakšno... S čim drugim. S pop muskom, ja. Ali pa... To je zelo dobro vprašanje. Jaz ti povem iskreno, ja. da moja klasična izobrazba pri kitari me je, se pravim, tako kot sem govorila prej, v enih segmentih lahko tudi omejila, prav zaradi tega, kar mi govoriš. Ne? Ja. Se pravim, potem niso bili dovolj 3 akordi, ampak je bilo treba komplicirati, igrati pasaže in tako naprej. Hmm. Pri petju pa, jaz sem zanimiv en tak hibrid obojega. V bistvu, na eni strani profesionalnega glasbenika, po drugi strani imam pa recimo pri petju, pa sem sicer isto študirala in klasiko, potem sem bila na džezu v Gracu, ampak nikoli nisem hotela tega pripeljati do tega, da začnem razmišljati tako, da me začne omejevati. Ker sem to isto napako že
doživela na lastni koži pri napako. Hkrati seveda nekaj izobrazba, ampak hkrati tudi omejitev, ne, kaj je dobro, kaj je slabo. V resnici sem se preveč ukvarjala s tem. Tako da pri petju sem pa rekla, neče jaz ne bom tukaj deleč šla, da me ta začne stvar omejevati. Tako da sem en tak zanimiv hibrid. V resnici pa zdaj, če tako na koncu vsega tega rečem, da kakršnakoli omejitev je pravzaprav slaba. Ne. Ja. Lahko si ti odličen džezist, odličen klasik, če nisi tako, ti pač pravzaprav nič ne pomaga. Če ni širine, ne. Posebej, ja, se mi tako, zdi pa še posebej širine. V današnjem času, ne, ker ja. Je pop eno mogoče na druga zadeva, kot je bil pop, ne vem, nekoč. Nekoč, tako. Se mi zdi, da se da rabi tudi eno res eno strokovno znanje. Tako, ne. Tako, tako. En background. Ne. Včasih se mi zdi, da to niti ni, ne vem, tudi poslušalci niso bili najbolj tako zahtevni, ne, kot so danes. Vsekakor ne. Jaz mislim, da tudi, da se te stvari zdaj dosti bolj mešajo, kot so se včasih in prav je tako. Itak mislim, da zdaj v tem trenutku vsak, ki ustvarja, vodi si na glasbenem igralskem področju, mislim, da je obdobje, ko moraš pokazati pravzaprav čisto vse, kar znaš. Se pravi, da če znaš pet, morda kaj igrati, morda tudi malo voditi, morda igrati, ne. To so vse stvari, ki ti blazno prav pridejo. Zelo težko preživiš z nekim butičnim udejstvovanjem. Jaz igram pa samo klasiko in igram samo, sem se specialistka za barok, recimo. Ja. Mislim, da bi pravzaprav imela mogoče en koncert, pa bi končala s tem, ne. Ja, ja, ja. Tako da zdaj je obdobje, ko moraš veliko stvari znati. Pa tudi te nove generacije, to se ne omejujejo preveč samo na eno stvar, ne. Recimo, znaš malo snemati, fotografirati, voditi, ne. Že konc konca, če si ti nek influencer na Instagramu, kaj moraš pravzaprav vse znati, ne. Vse živo. Boj, da, vse živo, vizažist, ne, ja. Pač napišeš si scenarij, potem posnameš neke atraktivne stvari in tako naprej, ne. To je drugačno obdobje. Popijemo malo kave in gremo pol naprej, izvolj, ja. Kratko pauzo na delo. Kjer zlato rumeno sonce zasije, začutiš srčnost in dom poln topline. Okuse domačih dobrot, zaupanje in slovenski ponos. Za vas ustvarjamo zgodbe z ljubeznijo in domačnostjo. Sreča domuje v dobrih stvarih in dobrih ljudeh. Je dobro. Je pocejni, je domače, a ne naše. Marketi Fama, od Trente do Kopra. Hiša daril po vsej Sloveniji, daleč največ daril se tu dobi. Daril ne bo ne vse, darila dobiš. V hiši daril je vse, kar si želiš. Eva, kaj pravijo tvoje Katrinas, povej mi na tvojo, na ta tvoj uspeh? To vpliva kaj na Katrinas? Je kad... ne. Jaz mislim, da takrat, ko smo se mi razšle, smo se pravzaprav še kar zreba razšle. Ne? Dejansko mislim, da smo... Ponavad razhod je vedno... Je boleč. Boleč je zmeri... Ja, pa tudi pa... vedno zaradi nečesa je razhod. Ja. Ne? No, pri nas je bil razhod iskreno tak, jaz sem pač nekako se v tistem trenutku hotela za Katrinas neko ekskluzivo, se pravi, da jaz ne bi delala drugih stvari. Jaz sem pa iskreno rekla, lejte, jaz sem glasbenik, konc koncev sem kitarist, ne vem kaj, delam še ogromno stvari, jaz zelo težko ponudam, ekskluziva. Bendu, ok, verjamem, da če bi mi živeli nekje v Ameriki in bi mi imeli pravzaprav vsak dan nek gig na nekem drugem področju Amerike ali pa Slovenije, bilo to drugo, tako pa to ni šlo. In jaz sem rekla, lejte, lahko vam zdaj rečem, da bom pa bom čez 3 mesece to ne bo več šlo, bi se pač ne, na nek nezrel način rešli, se me kaj jaz pač tega ne morem nuditi. Tako da smo se čisto lepo pogovorili, čustveno seveda to ni bilo lahko,
ampak smo zdaj res, tako bom rekla, zelo neko zrelo, dobro prijateljstvo in je podpora. No. Uh-huh. S Katarino sploh sva v tedenskih kontaktih, zelo velik delava skupaj in se tudi druživa, tako da ni tle prostora za neko slabo voljo ali kakorkoli, zgolj za podporo. No. Ampak, ko je človek, sam to vem, ko je človek solist, ko ostaneš sam, si sam. Ne? In si sam za vse. Ja. A je tako? Ja. A veš, da pravzaprav... Ni enostavno. Ni enostavno, pa veš, kako je. Pravzaprav, navajena sem na te družbe, jaz si zmeri rada družim, sem zelo družaben človek. Mislim, pač kakorkoli najdem nekoga, da lahko sodelujem, sploh če mi je blizu. Ne. Ja, in že tako bom rekla, že družbeno je fajn biti, recimo pri neki taki popevki, kako bilo super, da smo, ne vem, dve, tri tam in je to dosti lažje. Ne. Tudi na odru, ne? Tudi na odru. Si sam pol. Si sam, vse skupaj funkcionira. Recimo Beatles so zelo dobro rekli, ja. Ko so imeli napad teh fenic, ne, ko so metale, gor, ne vem, nedrčke, ne vem kaj na odr. Oni so, in pa, ali pa recimo, bom rekla, napram menedžerem so oni preživeli zgolj za tega, ker so bili skupina in so naredili tako kot en tak neprobojen kokon, za vse ostalo, kar se dogaja. Predvsem seveda to govorimo o slabših stvareh, ki se tudi zgodijo ne, ja. v tem na poti. Seveda ni enostavno, ampak po drugi strani pa si pa tudi nekako sam svoj mojster, ne, bi rekel človek. Zdaj, tako je, če si, bom rekla, postavljen človek, da te stvari ne bom rekla, ne iztirijo preveč, potem je to v redu. Ne. Če pa imaš, ne vem, sam, ne vem, ali bom nekaj govoriva o tremah, o kakršnikoli drugih tesnobah, zraven tega je pa to seveda, si pa tudi no, gled, s tem sam. No, gledaj, zdaj je ta tvoj moment, ne. Solist ja. Si, zmagala si, imaš pesem, praktično imaš vse nekako postavljeno, vse, da gre. Ja. In zraven je seveda, ne samo muska, ne, kot si že prej umenila je celoten paket, celoten še posebej pa danes, ne, ja, ko smo se medili, ja. Smo ljudje postali, nekje sem prebral 80%, pazi se, vizual. Se gleda. Ne. Uh-huh. Zanimivo, pravi, ne? Da je muska čist nekje v ozadju. Ne. Najprej ljudje, najprej te vidijo, te gledajo. Tako. In ne, tudi politiki zmagujejo, sploh ne posluša noben več, kaj govori. Sploh te um govori, ne. Ja. Pomembno je, da on ja. Naredi vtis, ne, kakršen koli pa že. Zanimivo je to, to je sigurno tako res, ne? Tako ti razmišljaš, no? Ja, to je zanimivo. Ja. To je sigurno res. Jaz bom rekla, da te stvari dajem včasih mogoče malo preveč na stran. Zelo sem taka, kot v resnici sem. Čeprav moram priznati, da pa konkretno na popevki je en levji delež tega mojega nastopa naredila moja stilistka in kostumografka, bi rekla, no? Vesna Mirtel, ki je pravzaprav naredila tudi celo filozofijo nastopa. Ona mi je rekla, veš, naredila ti bom prekrasno obleko, boš videla, lepa obleka bo, ti boš lepa. Ampak ti moraš peti tako, da bo noben te obleke videl. Se pravi, moraš prekriti s petjem to, ne? Tudi to, da mogoče dekolte in tako naprej. Rekla, to mora iti na stran. Bolj pomembno je to. Ne? In mi je dala to zelo zanimiv poriv, v smislu tega, kako ne nastop pravzaprav zgleda. Ti pa ena taka stvar, lahko dober kostum, dober vizaž in vse to, res veliko da na stopu. Performance, ne? Se tako, ker se čisto drugač počutaš, ne, ko daš nekaj tazga gor. Ali pa ko se pogledaš, rečeš, danes, amen, ne, grem, ja. Grem na odr, bom zavzela odr, ne, tako kot danes zgledam. Ne. Je to zelo velika stvar v delčku enega nastopa, je dejstvo. Se pravi, kaj je tisti tvoj imidž, tvoj tako, aha, si rek, aha, Eva. Ja. Tako, ne veš, ne vem. Ba jaz mislim, da kaj ljudje pri meni cenijo, jaz taka kot sem, to je to. Jaz sem, se mi zdi, da mi je še kar uspelo ohraniti neko iskrenost in neko tako sproščenost. Nisem nek zategnen človek ali kaj takšnega, ali pa da bi se spremenila zaradi česa, mogoče zaradi enega tazga uspeha ali pa zaradi večje izpostavljenosti. Vedno sem nekako, se mi zdi, vse trdno na tleh, vem pač, odkot prihajam in mi je jasno, da za tem sicer stoji delo, ampak to naše delo je tako, mi nastopamo na televiziji, ne. Imamo ogromno ljudi, ki niso vidni in enako delajo, mogoče od jutra do večera in
za moje pojme so enako cenjeni. Pač naša je taka, da je mogoče malo bolj izpostavljena. Ne? Kaj lahko zdaj pričakujemo v prihodnih, prihodnih dneh? Naj še enkrat rečem, da bom naredila album. Ne? Do konca bom naredila album, čakamo na videospot za šesti čut. Tako da, in seveda želim si še sodelovanje s takimi ljudmi, kot je Žiga Pirnat, ki je... Čekaj, imaš band na nastop, kako, ja, kaj je na odu? Ja. Imaš svoj band, spremljevalno skupino? Imam, v tem trenutku sem jaz pravzaprav večinoma nastopala s kitaro. Nastopala sem s kitaro, včasih seveda to je razširjena zasedba, veliko koncertov sem tudi imela z Ireno Jebua, na klasičnem, pravzaprav čist klasičnem področju, imeli sva španske pesmi, tako da... Ireno bomo gostili v prihodnji oddaji. Ja, slišim, tako da super. No. Lepo je pozdravite v mojem imenu. V glavnem, nadejam si tega, je pa dejansko moja želja zdaj narediti recimo nekaj finih kvalitetnih koncertov pač z lastno muziko, seveda, jasno. Tako da. Eva, kot akademska glasbenica, kaj misliš o slovenski, recimo, zabavni muziki, pop muziki? Kje smo? Kje smo, kam gremo? Ja. A smo kje? Jaz mislim, da smo dobro, ne? Jaz mislim, da se veliko dela. Imamo recimo eno močno, bom rekla, alter sceno, imamo dobro rock sceno, če se temu reče. Potem klasičnem, recimo, tak klasičen pop. Ja, mislim pa, da klasičen pop pa rabi še malo, bom rekla, prostora, pravzaprav, da se lahko... Medijskega prostora. Tako medijskega prostora, da se pravzaprav lahko nekje pojavi, da so, no, čeprav imamo seveda tudi v popu veliko glasbenikov, ki zelo dobro prosperirajo, ne vem, Nina Pušlar ali pa, ne vem, Plestenjak in še podobni, tako da se sigurno da. Ampak mislim, da bi vsa ta scena rabila res eno dobro podporo, če ne vsaj v smislu neke glasbene oddaje, nekih tako kot videospotnic, ne, da se nekaj video, ki se ustvarijo, ne vrtijo samo na YouTube, ampak v konkretni neki glasbeni oddaji. Nekdo mi je rekel od znanih glasbenikov zadnjič, veš, Facebook pa YouTube so za prepričane. Ne? Aha. Prepričati mora pa nekdo drugi, tako, da tako, sto kliknejo na tako, te, da vejo za tako, te, ker sicer slučajno te mogoče nekje najde. Tako, ne? tako. Ker te, bomo rekla, ustroji Facebooka in Instagrama so tudi zelo močni. Ne? Koliko je do tega, da ljudje pogledajo sliko, da pritisnejo like, kamoli, da pogledajo nek spot do konca. To so taki različni parametri. Kaj pa šele, da pride na koncert? Pol? Kaj šele, da pride peš na koncert, kar je pa neverjetno. Ne? Ja. Sploh potem spet odvisno od vremena in tako naprej vse to. Ne? Ja. Pač stvari so zdaj dosti bolj dostopne, ne? Jasno, da preko teh vseh medijev. In včasih ljudje naredijo koncert, potem raješ doma, kot bilo včasih, ko se enostavno, če nisi šel na koncert, pač tega ni bilo, nisi bil. Kaj misliš, da recimo sam mlademu glasbeniku, da je danes težje ali lažje uspeti? Po eni strani recimo je lažje, ker so pač vsi ti mediji, ki si jih omenila. Po drugi strani pa tak, enkrat, ko si bil enkrat na nacionalki, so vsi vedeli za te. Na tistem momentu so tako, že vsi... So vsi vedeli za te, ja. Dobro vprašanje. Jaz mislim, da je to zelo taka dvoplastna stvar. Dejansko lažje im je, ampak jaz recimo svojim študentom in dijakom rečem vedno, če tudi, ne vem, študiraš kitaro, vadiš kitaro, probi razmišljati res zelo široko, ne. Kaj boš ti pravzaprav s tem svojim nastopom naredil, kakšen bo tvoj odrski nastop, kakšna je tvoja zgodba. Zgodba se mi zdi zdaj še toliko bolj kot včasih pomembna. Prodati zgodbo. Tako, kaj pravzaprav, kaj je tisto, kar ti poveš ljudem, kje se bodo ljudje te tvoje zgodbi našli, da bodo prišli na koncert ali pa konc koncev klikali tvoje objave na Instagramu. Ne? In ta unikatnost je nekaj, kar je treba gojiti pravzaprav tudi pri teh vseh mladih, ne? Da ne postanejo pač enostavno del ene črede, ampak da so dostanejo unik. Da malo stopiš unik iz tistega sivega tako, pobrečja. Tako, ven, tako. Ne?
To je to, ne? In ob vsem tem, ker je poplava tega vsega, to ni enostavno, ne? Ampak Slovenci ne maramo tistih, ki veš. Ne preveč, ne? Če si dan, pa te hitro... ja, hitro, ne? Hitro, no, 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 dajmo nazaj, mal si tole preveč povedal, mal si vse preveč pokazal. To je res. To je naš mogoče nek tak, ko ne rečem, manjko, pa pravzaprav ne znamo ugotoviti, zakaj je to tako. Zakaj bi morali biti povprečni, da smo všečni, ne? Ampak, Eva, hvala, ker si prišla na kavo. Hvala tebi. Kakorkoli že, želimo ti zdaj le res tisti tvoj moment, privoščim tega z vsem srcem. Da tako, da bo polet, ne? Tako, tako. Najlepša hvala, Džani, tudi tebi. Srečno, vse dobro.